pravilo, ki sem se ga jaz naučil zelo zgodaj, ko sem začel krožiti v bolnici se ne teče. Sem enkrat bil mlad zdravnik, nekaj sem pozabil telefon in sem zalaufal čez oddelek, štirje so prišli ven, sestra zdravnik, kaj? In jaz gledam, nič, pač telefon sem pozabil, mi je tako nazjavil, rekel, ne tečeš v bolnici, ker če nekdo teče, veš, da je reanimacija ponovat. Ne? In takrat je pač še na reanimacijo, če te kličejo, ne? Naj bi hitro hodil, ampak ker tam je nekdo, ki je že začel, ti priješ kot ne, next level, ampak če ti pri laufu, kaj se dogaja, kaj na jaz, ne? Da ti greš nekak in ohraniš nek mir v sebi. Najhujše se ti lahko zgodi, medtem ko to delaš, iz tega razmisleka, kaj delam za bolnika, da greš na kaj bo z mano, če zajebem.